Ravno ta platforma, ki omogoča pravzaprav to fleksibilnost in omogoča, da se številni prevozniki po celem svetu lahko praktično dost preprosto včlanijo v naš sistem in pričnejo z izvajanjem takega tipa prevozov, ki jim ga mi omogočamo. Na drugi strani pa seveda tudi naša konstantna želja, da izboljšujemo našo platformo, izboljšujemo storitev, da poslušamo stranke, na drugi strani tudi naše prevoznike in njihove voznike, kako smo lahko skupaj še boljši.